na hišnico? Mami. Rjave stopnice, peščene črke, živiga sto, plane dojenčka. Bravo. Kako je eni vzgojitelji v hiši drugi zgoraj? Maja, Maja, Kaša, Andreja, Katarina, Tamara. Ko je me učiteljem pri sončkih in oblačkih? Tina, Klaudija, Ines, Ana, Petra. Kakšna mora biti ulica, da se bi dal okolje, da ne podela z materijali, prijazna da je, da bi rada boljši. Skupaj smo se odločili, da bomo Malega princa predali starejšim zvezdicam. Thank you.
Sonce spet